Boris, spoštovane gospe in gospodje, dragi prijatelji. Jaz sem zelo vesel, da to sezono začenjamo na tem mestu, v tej družbi, pravzaprav smo gostje Slovenskega svetovnega kongresa, kjer nimamo prvega večera. In zelo sem vesel, da se je dr. Boris Pleskovič odločil, da nastopi oziroma da spregovori. In še posebej sem vesel, da s tem večerom dajemo poudarek oziroma dokazujemo, da pri Fokusu 2031 mislimo zares, ko smo dejali, da se bomo najprej lotili sklopa gospodarskih in socialnih vprašanj. Težko bi našel bolj eminentnega sogovornika za ta namen, ker mislim, da gre za Slovenca, ki se ni dokazal samo doma, ampak se je dokazoval zunaj, s svojim znanjem ga sistematično gradil in se je počasi vrnil v Slovenijo in današnji večer pomeni, da je pripravljen svoje znanje, svoje poglede deliti z nami. Dovolite, da povem, kako se je najino znanstvo začelo. Pred 35 leti sem ga srečal na Urbanističnem inštitutu kot arhitekta. In ko sem ga srečal naslednjič, je imel za seboj magisterij z Harvarda in doktorat z MIT-ja. Mislim, da gre za dve najbolj prestižni univerzi v Združenih državah Amerika. Ko pa sem ga srečal naslednjič, je bil že ugledno ime Svetovne banke. In leta 90 sem ga povabil za gospodarskega svetovalca vlade. Jaz imam čisto natančnega spomina, kako se je to začelo, ampak če sem ga prav razumel, je on sam imel idejo, da bi vladi pomagal in vabilo je sprejel, podobno kot je človek podobne kompetence oziroma reference svetoval predsedniku Havlu na Češkem, je bil njegov prijatelj, ki sem ga kasneje spoznal. Torej, jaz bi rekel po domače, da se je odpovedal veliko boljšemu mestu za to, da je lahko svoje sile posvetil Sloveniji. Jaz ne obžalujem, da sem ga kot predsednik vlade povabil, da je vladi svetoval. Svetoval je zelo dobro, doživel pa je seveda obvezno domačo medijsko politično ploho. Sodeloval je tudi pri uvedbi slovenskega tolarja z močno mednarodno ekipo. Ti fantje, ki so di takrat s teboj, so danes v svetovnih finančnih vrhovih oziroma tam, kjer živijo. In močno se je angažiral pri zakonu o lastninjenju, ki za časa Demosove vlade ni smel biti sprejet, ker ga je tehnično blokiral nedemokratično izvoljeni zbor Združenega dela. To povem zato, ker še slišim včasih, da je Demos kriv za privatizacijo. Demos ni ničesar privatiziral, ker njegov zakon ni smel biti potrjen. Ker je tem danes zelo veliko, predlagam, da spustimo tvoja mlada leta, ponavad gremo od mladih nog naprej, ampak predlagam, da se sprehodva skozi slovenski čas, pa tudi skozi ameriški in evropski, v zadnjih 20 letih pogledali bomo evropsko in globalno krizo, predvsem pa seveda slovensko, ampak vendar bi tvegal neko predvprašanje, kako to, da te je z arhitekture zaneslo v ekonomijo? No, ko sem jaz končal arhitekturo, sem bil prvi v razredu, ko sem končal in takrat je en od profesorjev zaspal na mojem zagovoru. In je rekel Edo Ravnikar, ki ni bil najbolj blag, ampak zelo strog profesor svojemu asistentu, je rekel, a veš kaj, on je zaspal, pa ne ve, da je to bila najboljša diploma zadnjih 10 let. Potem sem pa jaz se zaposlil v Ljubljanskem urbanističnem zavodu, kjer sem delal približno 2 leta, predno sem šel v Ameriko. In tle pa nas je tako, da delaš od 8 pa do 3, pa me je bilo popoldne dolgčas in sem v tistih 2 letih 3 nagrade za arhitekturo dobil na tečaje, urbanistične pa arhitekturne, za en muzej, za eno stanovansko, sosedsko 500 stanovanj, pa za ene rimske toplice. Ena je bila tako velika, sem si novega Volkswagena kupil, čist novega, tistega hrošča.
Ampak jaz sem v urbanizmu delal in ker sem rekel, da tukaj delaš od 8 do 3, v Ameriki delaš pa od 9 do 6, 7 zvečer in priješ dam, tako smatram, da ne moš na tečaju delati, da te izmozga in to je načrtno narejen, da pozno začne služba, pa pozno končaš. No, pol sem pa se prijavil za Fulbertovo štipendijo in sem jo dobil, sem šel na Harvard in tam, ko so oni učili arhitekturo, so učili ta mesta Tapiola na Finskem, pa Švedskem, te mehne soseske, tako, pa tako naprej, stopnice, ki so sam štir nadstropja brez lifta, drevesa okoli, ne. In so to kazali tem študentom, da sem rekel, jaz vse že vem, ne. Kaj pa, če bi jaz, urbanisti v Ameriki morajo ekonomijo znati, šel jaz malo city planning, urbanistično ekonomijo poslušati. No? In to sem zanj še enkrat povedal na Val 202, ampak je tako zanimiva zgodba. Prvič grem na urban economics, urbana ekonomija predmet. In un profesor prav, no ja, da vidimo, če mi, a imate sploh kaj osnova ekonomije, pa če date, če znate zdravo misliti, ne, prav, let, mi imamo tukaj en hrib in imamo 10 hiš. Gor so hiše take po $2 milijona, dol pa take po $100,000, ne. In moramo vodo, pa vodo smo napravljali, pa kanalizacijo, zdaj moramo pa zaračunati, ne. Ja, un na vrh, ki ima $2 milijona, ne, $2,000 na mesec, ne. Un v spod pa ima za $100,000, pa $100, ne. Pa kdo je za to? In pol razreda dvigne roko. Jaz sem pa rekel, nimam pojma ekonomiji, pa sem kar čakal, kaj bo rekel. Pa rekel, a ste čist mešani. Lejte, un, ki ima za $2 milijona vilo gor, je 3/4 leta na Floridi. On pride sam tukaj, kadar je na Floridi mrz, pride tukaj spomlad. Ne? Un v spodi ima pa pranco za automobile, to morate računati po metru. Ne? Pa sem rekel, tukaj sem pa jaz kaj naučil ekonomije. No in tako sem prešaltal. In potem so me pa povabili na MIT, ampak še eno zgodbo bi rad povedal, namreč Fulbertova štipendija za socialistične države je bila samo za eno leto. In jaz sem pa zdaj rekel svojim sorodnikom pa dekanu, ja, jaz bom pa zdaj imel še papire na bomov, da sem magisterij naredil, ker magisterij traja 2 let. Kaj bo pa zdaj? Pa bom šel dam, ne. Pol sem na koncu prvega leta to dekanu povedal, pa je rekel, ti si najboljši v razredu, prav, koliko pa imaš svojih prihrankov, jaz sem cel poletje delal, brez počitnic, ne. Pa sem rekel, ja, imam $1,000, ne, pa je rekel, ok, to boš ti dal, ostalo pa mi plačal. In danes je šolnina na Harvard $49,000 šolnina, pa še ne 25-30 trave za živeti, skoraj $100,000. In na MIT-u je bilo isto, ampak zgodba na MIT-u, kako se tam tekmujejo te dve šole, ki sta 15 minut na razen, pa jaz pridem, kaj, pa so me sprejeli na doktorat, pa so me povabili. Pol sem pa rekel, ja, šolnino, pa jaz za prvo semestro nima denarja, jaz bi pol bil raziskovalni asistent ali pa inštruktor, da bi lahko učil, pa se, a mi lahko date $5,000 posojila, kot kaj dela šolnina še 4,500 na semester, ne, danes je pa skoraj 50,000 na red. Pa prav, ja, ampak moraš poroka dobiti. Sem rekel, kako poroka? Lede, same A ocene imam, najboljši v razredu na Harvardu. Pa jo, mislite, da to kaj pomenile, mi smo boljši kot Harvard. In sem jaz mogel bratanca dobiti, da me je podpisal posojil. In štos, ki ga imajo na MIT-u, je, če eden gre stran na Harvard, pa pravijo, to je pa dober za obe institucije, ki bo dvignil inteligenčno stopno na obe. Ne? Dobro, zdaj pa skočimo v Slovenijo. Ti si bil takrat že kar nekaj časa v Ameriki, bomo rekli po domače. Kako si doživel potem to povabilo k sodelovanju? Meni je bilo seveda zelo všeč, da sem te ponovno videl, oziroma da sem doživel to tvojo pripravljenost. Kako smo ti to doživljal, da je prid v demokratično Slovenijo? Ne, ena stvar je bila tam na Svetovni banki, je tako čez hodnik, je bil Zdenek Drabek, ki je, mi da so ogromno govorili o tranziciji, kako so to entuzijastični čas in tako naprej in rekel, da on gre Havlu za svetovalca, glavnega svetovalca za ekonomijo. Pa sem je slučajno se izrihtil na misijo za Svetovno banko, da sem šel z enim iz Danske v Črnogoro, da bomo mi potegnili iz Skadarskega jezera vodovod po celi obali, ker nismo imeli dosti vode. Ne? Pa se pa tle ustavil, pa Lojzeta srečam, pa pravim, kako je izgledal špravi minister, ne, pa prav se je rekel, je bilo, prav, ja, bilo dobro se malo vidva, ne, sem rekel, prid mene na kavo.
In pa tale se pripeljeh men dan, kao, pa prav mama, joj, pa to leto spratelo, kaj bojo pa ljudi rekli, pa kar s kolesem je prišel. Pa se je pa malo menila, kaj bo delo, pa se rekel, imaš kakšnega ekonomista, ne, jaz veliko znam, ne, pa prav, ja nimam, tam enega mencingare ponujajo, pa to, pa kaj bojo zem, jaz jih še poznam, ne. Pa sem pa jaz malo premišljal, pa sem ga enkrat poklical, bi rekel, a češ ti mene vzeti za svetovalca, in tako se se menila. Lepo. Se spominjaš, če se si se najprej zlotil? Kaj je bila prva točka? Lahko malo v mikrofonu, prostite. A zdaj ne sliši to? Ja, prostite. No, prva stvar, ki sem se jaz lotil, ki sem v Slovenijo prišel, sem jaz, Lojze je imel še šefica kabineta iz prejšnjega režima, od Šiligoja, ne? In ona je rekla, da nima časa, 14 dni, jaz se vrnem z vsem, s počišto, z vsem, pa pravi, da nima časa, da me sprejel. Ko sem rekel, veste kaj, če nima časa, grem pa jaz nazaj, jaz sem tam plačan več $5,000 na dan, tako pa jaz toliko sem prišel. Pa se rekel, jutr mi se stank zrihtal ob 9, ali pa konc. No, pa zrihtala se stank, pa Lojze pravi, ja, sem rekel, kaj pa, a nimaš časa? Ja, ona meni tako koledar naredi, da pa nisem videl, pravi, ampak mene menci ga rekel, da se je, on je glavni moj ekonomist, kaj pa tebe rabimo? Se rekel, Lojze, čakaj, jaz sem vsi dol in pol sem je šel na par vladnih sej, pol sem pa Lojze to rekel, ampak posluši, tle ni benga, kaj tržne ekonomije zapadne znov, a ti poznaš kakšne v zuni Slovence, ki se na to spoznajo, pa na pravo zapadno, ne? A prav viš kaj, tam je Jože Bernik, ki je bil zelo visok v Ebot in Ebot, pa Marko Kremžar, da bi jih poklicali, pa je iz pisarne predsednika vlade jih poklical in sta oba dva rekla, pridajo čez 14 dni. Pol... Še pa še Klopčič. Ja, pol se pa še pojavila ta skupina ameriška, Jeffrey Sachs, pa, ampak to niso bili samo Amerikanci, to je bil eden iz Estonije z doktoratom na Harvardu, eden iz... ki je bil bivši guverner centralne banke v Kolombiji. V bistvu jih je bilo 7 in to zelo veliki strokovnjaki in smo se s tistimi dobili, smo se takoj ujeli, da je treba tukaj zelo hitro delati in potem smo napisali 25 strani makroekonomski program, kaj je treba, kaj je najbolj nujno za narediti. V Sloveniji, ne, to je bilo sanacija bank, ustanovitev ministra za finance, centralne banke in tako naprej. In ta program smo mi potem dali na vlado. A se sliši zadej? Ne, slišimo. A počakamo, da se to zrihta naprej. Bomo poskusili ponovno. Je kaj boljše? Z tega je, kaj pa z tega? Halo, halo. A ja, ja. Najbolj, da še bliže daš. A se sliši, kde? Ja. Zdaj treba govoriti, ja. Torej, vi ste naredili program? No, naredili smo program in potem smo ga predložili vladi. In vlada se je najprej sestala, so malo premišljevali, pol je bilo veliko vprašanj in Lojze mi so to mi sprejeli, prav, to je bilo v soboto, enkrat čez vikend, ne, ob 6 se je začel, prav do 8 imel fertik, pa gre pa ne na kava Boris, ne. To je trajalo do pol noči. Pol so pa rekli, Bavčar pa Janša pa Tino, ne, to je preveč kompliciran, to se moramo še enkrat dobiti. Drugič se pa dobimo sred dneva, in je 24, ko so pa imeli čas prebrati, ker to bi res skrbno napisan program, kaj treba takoj narediti, kaj treba naslednje narediti in tako naprej, je 24 ministrov glasovali za ta program. Edin Bavčar ni prišel pa iz svojega namestnika poslal, pa še on je glasoval za. In pol so pa te ameriški pa evropski svetovalci rekli, jo, kako je Boris to skozi prav, se on hod na vodi, po vodi v Sloveniji, ne, in pa smo začeli delati, ampak to je bilo toliko entuzijazma, ne, dobre stvari. Tam je bilo tudi govora že o bankah, ne, katerim se bo danes še nekajkrat vrnila, ampak kaj ste tam v tistem papirju rekli o bankah? Ne, da je banke treba sanirati in to takoj. In, nismo še takrat rekli, da jih je treba demonopolizirati Ljubljansko banko, ampak da je treba banke sanirati, da je treba uvesti trdno valuto
ne, kar je bil tolar,